Živijo, Bog vas blagoslovi. Zdaj sem dobil v roke križarski molitvenik od mojega brata v Kristusu Tadeja. In sem odprl na tej strani, slučajno. In zdaj vam moram to prebrati. Za omiljenje tretje svetovne vojne, Oče nebeški, v imenu tvojega ljubljenega sina, Jezusa Kristusa, ki je veliko pretrpel za grehe človeštva, te prosimo, pomagaj nam v teh težkih časih, s katerimi se soočamo. Pomagaj nam preživeti preganjanje, ki ga načrtujejo pohlepni voditelji in tisti, ki želijo uničiti tvojo cerkev in tvoje otroke. Rotimo te, dragi Oče, pomagaj nahraniti naše družine in rešiti življenja vseh, ki bodo prisiljeni v vojno proti svoji volji. Ljubimo te, dragi Oče, rotimo te, da nam pomagaš v času stiske, reši nas iz rok Antikrista, pomagaj nam preživeti njegov žig zveri, tako da ga zavrnemo. Pomagaj tistim, ki te ljubijo, da ostanejo vselej zvesti tvoji sveti besedi, tako da boš lahko na nas razlil milosti, da bomo preživeli v telesu in duši. Amen. Mi smo danes celo noč bedeli in molili, blagoslavljali Slovenijo in preganjali demone. In smo jih pregnali zelo veliko in jih bomo preganjali še več. In vi jih boste tudi preganjali s to molitvijo križarsko. V imenu Jezusa Kristusa preganjajte po noč in po dnev vse demone, vse, kar ni sveto, vse, kar se ne obnaša Božje. Preganjajte v imenu Jezusa Kristusa. In ker po vojaški bitki, kakšna je trajala danes celo noč, človek rabi tudi malo krepčila, bomo imeli zdaj malco. In imamo slivovo marmelado, dober tek, pa domač kruh, pa voda. Evo, zaključujem s križarskim molitvenikom. Dobite ga pri Tadeju. Priloga je 11, Šmarje pri Jelšah. Tle se je začel čudeži dogajati danes. To kdo te vedel. Pa Jon, Jezuel, Sontion je tukaj tudi. Pa moja malenkost, rodovni vrtičkar. Se vidimo v naslednji bitki.